Prav lepo pozdravljeni v še eni predvolilni oddaji. V tokratni oddaji se nam bosta predstavila kandidata Nove Slovenije v Zagorju za volitve, za lokalne volitve. Z nami je županski kandidat Primož Štendler. Dobrodošli v našem studiju. Lep dobro dan. Ter tudi članica oziroma na listi Nove Slovenije Jelena Jerin. Dobrodošli. Pa mogoče čisto za uvod, to skoraj da vse kandidate sprašujemo, kdo sploh je Primož Štendler? Kaj ima Primož Štendler v dosedanjem življenju za pokazati na recimo političnem pa podjetniškem poklicnem področju? No, na političnem mogoče še ne tako veliko, na podjetniškem pa že kar nekaj stvari. Drugače sem Zagorjan, že celo življenje. Nekaj časa smo z družino živeli v Kisovcu, to je že 36 let nazaj. Bivši, tam, kjer je pošta. Tam, kjer je pošta, tam, kjer je bil zdravstven dom. Ja, tam je oče imel svojo ordinacijo. Potem smo se preselili v Podlipovico, ker sem tudi odraščal, hodil v šolo na Izlake. Zdaj pa živim svojo družino pa v Zagorju. Tako da sem pravzaprav od rojstva pa do zdaj skozi nekak občan občine Zagorje. Kar se politike same tiče, na lokalni ravni, sicer sem član pa simpatizer že prej krščanskih demokratov oziroma podmladka, pa potem Nove Slovenije, pa tudi podmladka Nove Slovenije najprej. Tudi s kolegi smo v Zasavju ustanovili regijski odbor podmladka. Sem pa, se pravi, tega je zdaj en dobro leto pa pol nazaj, ja, lansko leto spomlad, mislim, da je bilo ravno za moj rojstni dan, prevzel občinski odbor Nove Slovenije. Pa glede na to, da je bilo pravzaprav lansko leto niti ne, letošnje leto pa precej pestro, imam za sabo že evropske volitve, potem parlamentarne, no zdaj lokalne, tako da pridobivam na kilometrini, recimo, kar se politike tiče. Kar se pa gospodarstva tiče, oziroma moje poklicne poti, je pa tako, da pravzaprav delam že od svojega 18. leta, 19. Nekaj časa sem pomagal oziroma delal pri bratu v njegovi trgovini s pohištvom, ki je bila v Zagorju. Potem sem začel delati v enem podjetju v Trzinu, kjer sem tudi postal četrtinski lastnik podjetja. No, zdaj sem se pa, se pravi, tega je zdaj dobre 3 leta pa pol, odločil za še bolj samostojno pot, kot da imam zdaj svoje podjetje, sicer registrirano v Ljubljani, tudi zaradi dejavnosti, s katero se ukvarjam, pa tudi malo zaradi lokalnega okolja, ker se teh stvari tiče, Ljubljana mečken bolj prijazna. Se pa ukvarjam z distribucijo talnih oblog. Sicer ne samo v Sloveniji, tudi nekaj v republikah bivše Jugoslavije, tudi nekaj v Italiji, Avstriji, Mačarski, tako da recimo, da sem mednarodno poslovanje, no, ker tudi s temi podjetji, ki delam, za katero imam zastopstvo, so iz Švedske, iz Francije, Nemčije, tako da recimo, da imam kar en tak malo širši pogled na to, kaj se v gospodarstvu po Evropi dogaja, za svetovno niti ne, ampak bolj evropsko. In ko ste razmišljali, verjetno ste, ne, doslej je bolj kot ne za župana kandidiral dolgoletni občinski svetnik, ne, član vaše stranke Andrej Dušina, ki se zdaj nekako politično upokojil. Ne. Tako in tako. Ja, tudi tako, ja. Ste veliko razmišljali, ali se spustiti v to tekmo? Po pravici povedano sem. Čeprav so me za kandidata, za župana po tisti vdaji, ki smo imeli na vaši televiziji. Ali obstaja v Zagorju alternativa. Tako je, ja. So me kar zelo hiter poetiketirali, aha, ti boš pa županski kandidat. Ampak iskreno povedano, odločitev ni bila tukaj enostavna. Ker imam le podjetje, ki odlično funkcionira, nakljub temu, da je v tem segmentu, kjer delam, velika kriza, že vsako leto rastemo, letos, če bo vse po planih, bomo naredili že blizu 1 milijon evrov prometa. To so kar take lepe številke že. Dejansko sem tehtu, ne bi. Potem smo se pa po eni občinski seji, ki smo imeli, pa je pač dotekla debata, to je zdaj že kar nekaj časa nazaj, sem se pa nekako odločil, da bom. Sicer iz enega tazga razloga, ker velikrat imam takole
sestanke, ne vem, tudi po Zagorju z raznimi podjetji ali pa Trbovljih. Pa grem v kako, poljka končam, grem ponovati na kavo in se usedem, ne vem, 10, 11 popoldne nekam na kavo in vidim polne gostilne. Polne gostilne ljudi, generacije, moje generacije, mlajše generacije, ki načeloma niso tam zato, ker so imeli sestanke, pa počivajo, pa razmišljajo o tem, kaj bo delali naprej, ampak so tam zato, ker, ker nimajo kaj delati, ker ne vidijo prihodnosti, ker pač živijo za danes, ne za jutri, ne za pojutrišnjem. In to je bilo recimo ena taka odločitev, ker namreč sam mislim, da v življenju še nisem iz strani države prejel niti, se pravi, odkar sem začel delati, ne, odkar sem postopil na leten, niti enega evra, niti enega tolarja, tako da poskušam državi pa občini vračati tisto, kar so vame vlagali za čas šolanja. Se pravi, da je recimo temu, da sem neto plačnik v državni proračun, ne pa neto prejemnik. No. Nimo glede, če boste izvoljeni za župana, kako bo s podjetjem? Podjetje bo funkcioniralo naprej. Namreč, če pride do tega, da bom izvoljen za župana, bo moje županovanje neprofesionalno, ker smatram nekako, da občina ni tako velika, da bi rabila profesionalnega župana, ki gradi kariero na županovanju, ampak rab občina enega dobrega upravljavca, ki bo znal pravilno delati sredstvi in jih namenjati na področja, kjer so potrebna. V primeru pa, da bo zaradi tega podjetje, ki je trpel, pa mislim, da ne bo problema, ker je podjetje odlično stoječe in mene skrbi, da bi dobil odlične kadre za to, da bi saj en del tega premena prevzel, pa pela zadevo naprej. No, preden damo še vam vprašanje, še nekaj. Verjetno, rekli ste, greste kdaj na kavico, ja, v kakšno gostilno, v kakšno kavarno. Ja. In verjetno tudi vi slišite, ne, da včasih rečejo ljudje, sej ni izbire, ni županske izbire, ne, župana poznajo, ne. V Zagorju je tako, ne, da vse skozi je že župan Matjaž Švagan in težko je potem primerjati, kakšen bi bil pa nekdo drug. Torej, ni možnosti te primerjave, da bi rekel, kakšen je. Kako na to odgovarjate? Ste poznate preostale kandidate? Ja, poznam, ja, poznam. Nekaj se bi bili na vaši, lahko vsi župani? Ja, mislim, da ja. Brez problema lahko bi bili, ja. Ker so vsi kandidati, ki smo za župana, smo v življenju že nekaj naredili. Vsi imamo saj neki, se pravi, saj neki gospodarske kilometrine. S politiko se ukvarjamo precej volentersko, času, precej volentersko. In nas politika dejansko oziroma država ne plačuje iz tega segmenta, tako da mislim, da ja. Mislim, da ja, da bi bili pravzaprav katerikoli izmed nas bi bil izvoljen oziroma bo izvoljen, bi lahko bil odličen kandidat, definitivno. Lep priložnost mora eden ali drugi dobiti, ne? Res. Potem se bo pa lahko primerjalo, ne? Kakšni ste bili proti bivšemu županu, res je, ne? Res je. No, v rokah držim revijo Bogatstvo zdravja, o tem bomo enkrat v naslednjih dneh pripravili prav posebno oddajo, tudi sodelovali bomo, v športnih oddajah bomo poročali za vsako svežo, ko bo še dišala po novosti, v reviji bomo kakšen izleček naredili in v športni oddaji pripravili prispevek, to je vaš izdelek, ne? Tako je. Je to vaš podpis, recimo, vaš življenjski uspeh? Ja, pravzaprav bi se lahko rekla, da je to eden od mojih otrok, poleg mojih dveh sinov, seveda. Eden je košarkar, ali oba? Eden je košarkar, ja, in ste ga pred nekaj časa že tudi gostili v eni od športnih oddaj. Ja. V bistvu, jaz bom tako rekla, ne, glede na to, da me je moja podjetniška pot pravzaprav oziroma nekako vodila preko Eti Svita, do medijev, do časnika Finance, se mi je zdela potem tudi logična posledica, da
nekako pridem do tega, da pripravimo neko svojo revijo, da začnemo izdajati revijo o nekem zdravem življenjskem slogu, ki je pravzaprav tudi meni kot osebi precej blizu. Ne? Z tem smo pravzaprav želeli tudi osvestiti javnost o tem, da pravzaprav vse, kar nas obdaja, vpliva na naše zdravje. Ne? No, nekaj besed ste omenili že o družini. Vi ste Zagorjanka, ne? Ja, jaz sem Zagorjanka že od rojstva. Tudi osnovno šolo sem pač tukaj obiskovala, osnovno šolo Toneta Okrogarja. Imate družine, dva otroka, ne? Mož, se mi zdi, dela na Etiju še? Ja, še vedno. Kako to, no, da doslej niste bili občinska svetnica, ne? Zdaj pa ste na listi Nove Slovenije, če se ne motim, na drugem mestu, torej na precej izvoljivem mestu. Kako to, da ste se odločili, da aktivno stopite v politiko? Pravzaprav sem se tako, politika me je že sicer kar nekaj časa nazaj zanimala, ampak nikoli pa nisem zbrala tiste korajže, če temu tako rečem, da bi dejansko stopila aktivno, da bi naredila aktiven korak naprej v politiko. No. Zdaj se mi pa zdi, da je pač čas, da našim otrokom ne nazadnje omogočimo tudi zdravo socialno okolje in se mi zdi, da svojo kandidaturo v bistvu lahko prispevam tudi k temu. Vi ste nosilec liste, ne? Vi ste na drugem mestu. Kdo so še na vaši listi? Kako ste sestavili? Ja, prosim. A lahko pripomnim, sem tudi, kaj ste Jelena vprašali, ne, kako da je na zelo dobrem drugem mestu, ne? Lahko jaz pripomnim, da se je zelo dobro pogajala. To je potrebno znati. To je spolnovrina za življenje. Dobro pogajanje, dobro pogajalska izhodišča. Tako da. Ampak iz prvega mesta vas... Sklepanje kompromisov, ne? Iz prvega mesta vas pa ni zrinjeno, ne? To je pa naša zakonodaja je tukaj mečken toga, kar se tega tiče. Mal drugače funkcionira, ampak mogoče... Čudno bi izgledalo, da županski kandidat ni tudi prvi na listi, ne? Ja, zdaj lahko tudi reči, da sem boljši pogajalec kot Jelena, ne? Lahko tudi tako reči. Verjamem, da kot župan boste imeli veliko priložnosti se pogajati za evropska sredstva, pa za mrsikaj. No, pa če gremo še, preden gremo na to, kdo so še na listi? Ja, zdaj mogoče jaz bi ene par, sama lista šteje 10 ljudi. Zdaj je sicer polno število za občinski svet občine Zagorje ob Savi 25. Zdaj jaz bi mogoče tukaj izpostavil par, bom rekel tako, tvorcu cele liste pa cele ideje, kako bi se pač sama, kakšen program bi oblikoval. Na tretjem mestu je moj dober kolega, znanec, prijatelj, Boštjan Bukovec. Doma iz Izlak, drugač diplomiran politolog, zdaj zaposlen v steklarni Hrastnik kot, mislim, da ima naziv, razvijalec projektov. Pravzaprav je nekak skrbi za koordinacijo med direktorjem, prodajo, marketingom, se pravi tako zelo dosti pomembno funkcijo. Potem je naslednji je tudi Izlačan. To je, mislim, da ga bojo vaši gledalci poznali zelo dobro, to je gospod Janez Razpotnik. Zdaj je sicer upokojenec, drugače pa že leta nazaj zelo aktiven v lokalni politiki. Še po enem drugem imeni ga poznajo, ne? Ja, Štumfer, tako, ne? To je boljša. To je za Izlačene mogoče boljša, bo je prej vedel, kdo je, drži. Potem je tudi na listi tudi moj brat, se pravi, on je bil kandidat za parlamentarne volitve Nove Slovenije. Pa ne nazadnje, podpredsednik občinskega odbora. To je pa Franc Ravnikar, ki pa tudi kandidira za predsednika krajevne skupnosti Izlake, svojo listo. Tako da smo nekako, zelo se nam je šlo, da bi recimo prvih tri ali pa prvih pet ljudi, da bi bili na listi tisti, ki delajo v gospodarstvu. Se pravi, ne, da so to neki, ne vem, neki, ki so delali v nekih javnih zavodih in tako naprej, ker na kljub temu jaz sicer seveda sam izhajam iz gospodarstva in mislim, da večkrat vidimo svet, saj tisti, ki delamo v gospodarstvu, svet okrog sebe mečken drugače,
kot ga pa vidi drugi. In to je bilo vodilo, ker tudi sam program je zelo namenjen spodbujanju, se pravi program, ki smo ga naredili za občinske volitve, zelo namenjen spodbujanju te, rekel, skoraj da malo negativne gospodarske klime, ki veje, ne samo čez Zagorje, no, pravzaprav čez celo Zasavje. Se mogoče vas prav zaradi te klime ni v novi vladi, ne, nekako niso sprejemali ta podjetniški duh, ne? Ja, verjetno imate prav, ja. Imate prav. Je pa res, da moram priznati, da so se naši kolegi v stranki izredno dobro pogajali in kapo dol za stališča in mislim, da so to tudi volivci Nove Slovenije začutili, da... Odpora raste, ne? To pa dejansko, da smo ena izmed redkih strank, političnih strank, ki naredi to, kar reče. Se pravi, niso požrli besede, niso šli za tisto, za tist ministerski stavček ali pa dva stavčka, kakor bi jih lahko v novi vladi dobili, pa neki sekretarji, pa pač, kakor se delo na mest, kakor se pač funkcije potalajo, niso prodali stranke, pa njenih idej, pa njenega programa, kar je zelo pomembno. No, potem bova še šla na področje, kje bi vi delovali kot župan najbolj aktivno. Kje pa se vi vidite? Kje? Vem, da ste tudi humanitarni delavec, da vam to kar veliko pomeni. Ste tudi podjetnica, ne? Tako je. To so to tista področja? Še kaj drugega? So ta področja. Predvsem recimo vidim dejansko možnost sodelovanja oziroma delovanja pri socialnem podjetništvu, zelenem podjetništvu recimo in pa seveda tudi trajnostnem razvoju občine Zagorje. Dejstvo je, da je v Sloveniji je recimo širši javnosti socialno podjetništvo recimo prepogosto obravnavano samo kot zaposlovanje oseb s posebnimi potrebami recimo, ne. Tukaj govorimo naprimer o invalidskih podjetjih in pa seveda o proizvodnih delovnih mestih z zelo nizko dodano vrednostjo. Ne. Seveda so taka delovna mesta v glavnem financirana z države. Dejstvo pa je recimo, da je socialno podjetništvo recimo nekaj več. Ne. V precejšnji meri recimo predstavljajo socialna podjetja recimo tudi trajnostne in pa zelene pristope, naprimer razvoj ekološkega turizma, trgovine, ki prodajo ekološka živila, recimo ponudba ekološke hitre prehrane, kar se sicer malce hecno sliši, ne, ampak dejansko obstajajo. Potem recimo dostava na dom s kolesi, to je zdaj v Evropi trend, ustanavljanje centrov ponovne uporabe, recimo mislim, da nam najbližji center ponovne uporabe recimo je v Rogaški Slatini, ki je zelo dober primer oziroma lep primer dobre prakse. Kar je zelo daleč, ne, za te naše razmere. Škoda, da ni tu, ne? Ja, kje? Tudi to smo imeli eno idejo, ampak potem nekako ni šlo. Dan ima samo 24 ur. No, če gledamo recimo z vidika doprinosa tega socialnega podjetništva, naprimer k reševanju teh problemov, ki se pojavljajo v občini Zagorje oziroma k trajnostnemu razvoju, ne, podeželja, bi mogoče izpostavila naslednje. Socialno podjetništvo običajno prinaša nova vzdržna delovna mesta. Ne. Zdaj, kdo so tisti nosilci, tisti akterji recimo, ki jih zanimajo takšna dela. Ne. To so predvsem recimo aktivni in pa izobraženi mladi, ki dejansko svoje priložnosti in izzive vidijo z delom na podeželju. Ne. Recimo socialno podjetništvo je tudi eno od panog, ki pač precej privlač mlade. In jaz mislim, da bi se dejansko tega mogle poleg države zavedati tudi lokalne skupnosti, ne, predvsem občine na tem področju. Tako da potencialnih ukrepov recimo, ki jih je pa tukaj možno izvajati, je pa ogromen, ne, in mislim, da je tle predvsem potrebna dobra volja in pa nek dolgoročen pogled, neka dolgoročna usmeritev, kako pravzaprav te mlade recimo usmeriti v trajnostni razvoj. Ne.
Okay. Zagotovo je bilo zdajšnje občinsko uprave, pa tudi županom, kaj takšnega, ker projekti, uspeli projekti, ki bi jih bilo dobro nadaljevati. Kateri so ti projekti, pa kaj bi vi dodali, izboljšali? Ja, projekti, se pravi, zdajšnje občinske uprave in pa župana so lahko, mislim, da lahko na prvo mesto postavimo pridobivanje evropskih sredstev. To je Zagorje, mislim, da če ni celo ena izmed najboljših občin v Sloveniji na prebivalca, se pravi, koliko so uspeli pridobiti. Tako da to zadevo je treba naprej pelati, ta kontinuiteta oziroma je še povečati, ker evropskih sredstev je še ogromno, jih je še veliko. Tudi poslušamo po medijih, da ostajajo iz raznih segmentov, da stojijo, ker ni projektov, niso pripravljeni, tako da v tem primeru jaz mislim, da je to treba pelati naprej, definitivno. No, kaj pa? Je pa še tisto dodatno, ker dodatno, je potrebno v Zagorju? Dodatno bi pa mogoče pri pridobivanju evropskih sredstev in teh projektov mogoče malo premisliti malo na širši bazi, da občina Zagorje ni samo Zagorje. Ne, se pravi, da se pridobijo razna sredstva, ki so prepotrebna tudi za krajevne skupnosti, ki so mečkem bolj oddaljene, ne vem, Čemšenik, Šentlampert, Tirna, Izlake, Kisovc, ne, se pravi, so kraji, ki pa nekako šepajo. Ne? Se pravi, ker se pa te projekti, kjer v Zagorju vidimo velik napredek, ker Zagorje, roko na srce, je center Zagorje lepo urejen, nimamo kaj reči. Sicer je verjetno tudi kaka stvar malo preveč koštala, bi lahko bila kaj cenejša, pa bi se lahko kak denar preusmeril kam drugam, ampak pustimo to temo še zaenkrat stati. Tako da v tem segmentu mislim, da bi mogli, zdaj, če primerjamo samo to, kar bi jaz kot kandidat za župana pohvalil, da je bilo dobro narejenega, kaj je bilo treba prav na tem segmentu še spremeniti, da bi bilo še boljše. Je to, da je treba vedeti, da je občina Zagorje širša in ne samo mesto Zagorje. Kateri so tisti projekti, pa mogoče drugače, kaj bi lahko občina postorila več, župane več na področju odpiranja delovnih mest? Ima tu župan kakšne možnosti, ima, jih ni dobro izkoristil, bi jih vi bolje izkoristili? Ja, sicer naš zdajšen župan trdi, da jih nima, da ima občina zelo mehne pristojnosti in da prav veliko ne more spremeniti, da je pač odvisno od gospodarstva, ampak kot smo že v pretekli vdaji, v kateri smo sodelovali, rekli, da seveda se vsi strinjamo, da občina ne more odpirati novih delovnih mest, pač zato občina ni. Lahko pa ustvari pogoje za delovna mesta, se pravi pogoje za investitorje, da pridejo v občino, da odpirajo nova delovna mesta, da odpirajo proizvodno. To pa, jaz mislim, da župani to možnost imajo, če ne drugega, tudi kar se tiče, bom rekel, raznih dajatov, ki jih morajo podjetja plačevati. Ne? Imamo, ne vem, tako zelo, mogoče za koga, brezvezna stvar je nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča. Ne? Pri enem večjem podjetju, ki pride, lahko nanese to precej denarja. Ne? In zdaj občina ima dve možnosti. Ne? Lahko ustraja, da ga pač more plačati znesek, katerega občina določ, dokler ga seveda še lahko, ker bo uveden nepremičninski davek, bo država. Se, tako, zdaj bomo videli, kdaj bo. Ne? Enkrat so ga že poskusili, pa ni šlo. Pa ni šlo. Bomo videli, če bo drugi šlo. Ne? Recimo, to je en tak segment, kjer občina lahko precej poseže, da privabi investitorja, se pravi, da jim nudi neko ugodnost nad temi. Potem je plačilo komunalnega prispevka za novega investitorja, ki želi zidati. To je tudi stvar, na katero občina vpliva in lahko vpliva. Potem je vzpostavitev to, kar mislim, da so, to je sicer, no, ne samo moje osebno mnenje, mislim, da je to, kar mnenje širše množice ljudi, da so občine na princip, ki so delale obrtne cone, da so pocen kupovale zemljo, pa jo komunalno uredile, potem pa zelo drago prodajale naprej, da je ta sistem malo zgrešen. Ne? Zdaj, recimo, jaz lahko povem en primer od enega mojega kolega, ki je v Avstriji, mu je oče zapustil eno, mislim, da bliz Graca, ne bliz Dunaja, pardon, bliz Dunaja eno zelo veliko parcelo,
veliko par tisoč kvadratnih metrov. In bi človek pričakoval, in tudi sam je pričakoval, da je cena, to je bilo v industrijski coni, ne, in pač pričakoval, da bo cena primerna lokaciji, se pravi, to je blizu Dunaja, ne, to je cena, ne vem, 100, 150, 200 evrov po kvadratnem metru. In ki je šel preverjati, so mu rekli, da sicer bi bilo lepo, ampak da načeloma za velike investitorje, ki pridejo občina zemljišče odkup, ne, in ga potem prodaja investitorju po bistveno nižji ceni. Samo da ga privab, seveda se pogoji. Ne, ker ja, ni problem, ti damo, samo dej. Ne. Tako da, tukaj so določene stvari, kjer ima župan kar velik vpliv. Med drugim je pa tudi, seveda, obiskovanje raznih sejmov po Evropi ali pa po svetu. So sejmi, ki so posvečeni turizmu, so sejmi, ki so posvečeni investitorjem, projektom, in če bi se na kakšnih takšnih sejmih občina Zagorje predstavljala, pa zdaj mogoče bo kdo rekel, ja, pa to je drago, nimamo denarja, se lahko združ skupaj z ostalimi občinami v Zasavju, se pravi, sta še Trbovlje pa Hrastnik. Če je to še vedno prevelik zalogaj, se lahko s pomočjo obrtne zbornice združ. Je to dosti bolj pomembno, kot pa recimo razne pobratene občine, ker tudi ni seveda narobe, ne, ampak kot smo že tudi govorili, da iz pobratenih občin zaenkrat ni nobeno podjetje prišlo v Zagorje, pa odprlo podjetje tukaj. Ne. Tudi kakšnega množičnega turizma ni, ne? Zaenkrat bolj obratno smer. Zaenkrat ne. Zaenkrat, mogoče v prihodnosti, da se bo tudi kaj obrnil. Iz teh sejmov bi bil pa verjetno izplen bistveno večji. Tako da jaz mislim, da moje osebno mnenje je, da tukaj ima župan kar lahko velike pristojnosti. Je pa res, da na višino DDV-ja, pa na višino dohodnine, na to pa pač župan ne more vplivati. To pa so druge inštitucije, ki o tem odločajo. Tako da v tem primeru to pa pač ne gre. Ne. To verjetno tudi sami veste, kaj se zgodi v zadnjih letih ob takem že malce večjem deževju, niti ni nujno, da dolgo pada, ne? Pa je že praktično Zagorje poplavljeno, dobršen del Zagorja poplavljenega. Bi lahko tu župan, bi vi lahko kot župan več postorili, torej bolj trdo trkali na vrata tistih ustreznih ministrstev, ki bi morale dobiti denar pa očistiti, poglobiti struge, da ne bi poplavljale? Ja, jaz mislim, da se pravi, jaz kot kandidat in pa kolegi, ki so na listi za občinski svet, jaz mislim, da imamo precej večje možnosti uspeti s kakšno takšno zadevo tudi na državni ravni, ker ne smemo pozabiti, Nova Slovenija je parlamentarna stranka in je tudi zelo aktivna, tako da jaz mislim, da iz tega stališča gledano bi lahko dosegli več. Je pa, to sva ravno zeleno, mislim, da včeraj ali danes govorila, ravno na to temo, te povodnike je bila zdaj, ne, kar se je pač naredil, kar se je, in sem jaz izpostavil pravzaprav tak banalen, smešen primer, ne, za občino Vransko, kjer se je naredila ta tragična prometna nesreča, ne, da kako smo pravzaprav Slovenci, ne vem, togi ali pa kako so določeni župani krmečke in togi, ne, oni mislim, da je, zdaj mediji ugotavljajo, kdo je kriv za nesrečo, da se je naredila. Ne? In vsi kažejo dovoljenje Arsa, da se struga lahko uredi, ne? Ampak po drugi strani pa, da ni bilo denarja, ne, za to, da narediti. Ne? Jaz mislim, da v takih primerih bi mogla, nakljub temu, da pristojnost enega potoka, enega mostu, da je, se pravi, kar se tiče financiranja, da je pristojnosti države, da bi mogla občina, če je lahko ogrožena človeško življenje, da mora tukaj stopiti zraven, pa tudi iz proračuna pač financira to zadevo. Jaz mislim, da je človeško življenje vredno več, kot pa to, da se potem prekladaš, kdo je kriv, pa zakaj to ni bilo narejeno. Tako da tukaj bi bilo treba kak korak naprej narediti. Mogoče še par tistih projektov, ki bi jih lahko uresničili v štiriletnem obdobju županovanja, ki so nekako izvedljivi po posameznih področjih občine? Lahko. Zdaj, mi smo sicer kot kandidati za občinske svetnike, pa jaz kot kandidat za župana, smo sestavili eno listo desetih točk, ker smo nekako rekli, da
to je recimo izvedljivo, to se da narediti. Seveda zdaj lista sama še ni razdelana, ker je treba tudi videti v drobovje občine, v proračuna, kako zadeve funkcionirajo, ker pri, če greš gledati letno poročilo občine, so določene postavke mogoče niso čist jasne, kaj pravzaprav se skrivajo, kar se tiče denarja v sebi. In je prvi dve točki sta namenjeni izključno in samo gospodarstvo. To so stvari, o katerih sem govoril prej. Se pravi, da se bomo zavzemali za to, da bomo, da bomo zmanjšali oziroma v določenih primerih tudi ukinili nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča. To velja za gospodarske subjekte, kjer so seveda lastniki nepremičnin, velja pa tudi za kmetije. Ker namreč to, kar je prej Jelena govorila o zelenem podjetništvu, o trajnostnem razvoju, tukaj so kmetije pomembna stvar. Ne? In roko na srce po Zasavju oziroma po Zagorju že kar nekaj kmetij propada. Ne? Nekak nimajo več zagona, da bi šli. In zdaj tukaj v tem primeru, se pravi, kaj lahko občina naredi direktno, je to definitivno to. Se pravi, da, vsi do tega, ne? Tako, da omejimo. Sej mogoče bodo rekel, ja, to so minimalni zneski. Ni res. Ne? Te zneski lahko pri enem mečken večji kmetiji ali pa velikem podjetju lahko nanesejo kar zelo hude številke. Ne? Če se spomnimo, mislim, da je ravno Sveja lesna industrija, če se meni porozdi, je bilo malo prednje šla v stečaj, je bilo ravno govora o plačilu nadomestila za uporabno stavbnega zemljišča, če se spomnite, ne? Da je občina zahtevala, da ga mora plačati, oni so pa zdaj ne vem točno, ampak tam je bil znesek tak zelo, zelo konkreten. Ne? In bi lahko recimo in kmetije in podjetja ta denar porabila za razvoj, za nova delovna mesta, za nove proizvodne linije, se pravi to, kar dejansko potrebujemo. Druga stvar je to, kar smo prej zelo omenila, se pravi, to je v določenih primerih ukinitev plačila komunalnega prispevka, oziroma tudi razmislek, kje bi lahko v občini Zagorje naredili novo obrtno cono, kamor bi lahko brez problema pripeljali neka proizvodna podjetja, se pravi, da bomo dejansko delali dodano vrednost, pravo dodano. Malo hrupnejša tudi. Ne? Seveda, vse. Ki ne sodijo v naselje. Ker namreč je, sicer se imamo v Sloveniji, to je pač roko na srce, je RCR dobro spelo, čeprav sem nazadnje imel kar en par pikrih povedati, da čez RCR, to je ta program, ki ima podjetno, svet podjetništva, če se meni prav zdi. Ne? Se tako reče, ta zadeva je zelo dobra, ampak mi ne smemo pozabiti ene stvari, da ne morajo biti vsi samostojni podjetniki, ne morajo biti vsi privatniki. To je lahko en segment ljudi, ki se pač odloči za malo bolj tvegan način življenja. Malo bolj tvegan način, ki ti lahko prinese veliko dobrobit, ali pa malo bolj tvegan način, ki te lahko unič. Nekateri bi pa čisto radi delali v kakšni proizvodni, ne? Tako. Če bi sploh imeli kje, ne? No, in ravno temu je to namenjeno. Se pravi, mi moramo, občina kot taka mora poiskati tudi resurse, kakšne investitorje bo pripeljala, da se bojo tudi ljudje, ki si ne želijo jeti v podjetništvo, lahko nekaj zaposlili. Glede na to, da smo blizu konca, ja. Na kratko še mogoče oba par besed iz programa. Jelena. Kaj je še tisto, kar bi se dalo postoriti v naslednjih 4 letih? Jaz bi se mogoče samo navezala še na to pridobivanje evropskih sredstev, kaj je prej Primož omenil. In sicer recimo, glede na to, da bi mi lahko nadaljevali in pospešili pač te projekte, kjer lahko občina pridobi evropska sredstva. Dejansko je zdaj tako, da finančne spodbude, recimo v obliki razpisov, so pripravljene tako, da na njih uspešno kandidirajo večja podjetja, ki ne nazadnje lahko sofinancirajo te določene manjša projekte. Manjša imajo pa pri tem recimo probleme, ne, in so v bistvu izključena iz tega sistema financiranja. Ne. Tako da tukaj bi mogoče izpostavila še eno zadevo, o kateri smo razmišljali, da bi na lokalnem nivoju recimo
na lokalnem nivoju pač želimo odpreti informacijsko pisarno za pomoč pri pridobivanju evropskih sredstev in pa informacijsko pisarno za gospodarsko povezovanje. Ne. In tle se mi zdi, da sta to pač dva dost pomembna predloga glede drugačnega pristopa in pa seveda tudi modernizacije same občinske uprave. No. Bi še kaj dodali? Ja, mogoče bi dodal samo še eno točko. Zdaj sva oba dva sva veliko govorila o gospodarstva, pa da ne bojo ljudje mislili, da smo šli samo v gospodarstvo. Ena izmed zelo pomembnih točk, smo se dolg časa pogovarjali, kako bi jo pravzaprav formulirali tudi, da se bomo prizadevali, po možnosti tudi to speljali, da se obdržijo v občini Zagorje vse podružnične šole in po možnosti, če se bo le dal, da se odprejo tudi podružnice vrtcev. Ker namreč vsem je bilo skupno eno, da si želimo, da otroci čim dlje časa odraščajo v domačem okolju. Ker vem, da je bilo o tem v občini Zagorje že precej govora, tudi mislim, da je Čemšenik je imel neko željo potem, da bi gor naredili podružnični vrtec, pa je mislim, da v vodo padel in take stvari, jaz mislim, da na kljub temu, da smo recimo, da je prvih pet gospodarstvenikov, da smo iz gospodarstva ven na listi, tudi na te stvari ne bomo pozabili, definitivno ne. Kje najdejo, bodo našli volivci vaše ime, pod katero številko? Zdaj je že bil žreb, ne? Ja, včeraj je bil žreb. Moja številko bo najdeli pod številko 1, listo pa pod številko 2. Zgovorno, enka, dvojka. Bomo videli po volitvah. Hvala vama za obisk v studiu. Mi dva se srečava še na soočenju županskih kandidatov. Vam pa tudi hvala, pa dobrodošli naslednji teden. Ne? Hvala lepa. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.